kozo stvari danes urejene. To, kar se dogaja, jasen dokaz tega, na evo, to je dosto, to je 125 evrov. Državna ureditev je. Ja, rekel sem, kaj, še to še mislili. Še to je 125 evrov, ko še je, no. Itak. Še to oni mislili. Se kaj pa delam? Te vili, te vili. Ne, tukaj lahko stojim. Tam ne smijem stati, tukaj lahko stojim. Pisto se je zemlja, tukaj lahko stojim, kjer mi paši. Pa bomo šli na joint, pa se bom malo pomerili. Treba delati naprej, se samorganizirati, se povezovati in se boriti proti temu. Jaz sem želi, tako želim. Ker je jasno, da prav zapravo nihče ne zastopa naših interesov.